Dobrodošli, da je kuhajmo z malinco. Danes sem ena čist posebno gostjo, ki zna kuhati boljš od mene. In sicer Ana Žontar. To pa ni res. Zmisli, da super kuhaš, jaz pač veliko kuham, ampak... 12 knjig si napisala. Dobar, ne bo. Ampak v bistvu, pač, to so taki preprosti recepti, da so res, mislim, to bi znal vsak, tako da. Boš ti danes dokazala, da so res simpel. Ja, bom, lej, vodiš tako, boš mi izbrala, ne? Jaz bom počivala, meni da, tako da, meni je super. Dej, a imaš številko, koliko receptov je vse skupaj v teh 12 knjigah? Večinoma je tam nekaj okrog 100 receptov na knjigo, ne? Tako da jih je, omista dve pravljici kulinarični, okay. Tako da ja. Je... 9 knjig, tam nekaj okrog 900 do Jurija receptov je pač v knjigah. Vsaka čas. Pa vse te knjige si v bistvu recepte pripravljala popolnoma sama. Ja, to je najljubši del moje službe, da si izmišljam recepte in jih kuham. Se ostalo mi je odveč, to pa najrajš delam. To je super, potem imaš službo, v kateri res uživaš. Ja, ja, to pa imam res srečeno. Za tisti, ko mogoče Ane še ne poznate, pa verjamem, da vas večina že, je res ustvarjalka zelo priljubljenega portala Anina kuhinja. Različno, blogerka, influencerka, žena, mamca dveh sinčkov, ful nekih funkcij imaš. Kako ti to vse skupaj uspeva? Ne vem, ker naenkrat sem prišla, da bom ta četrtek stara 30 let in spoh nekdaj sem se postarala, da bi se. Hvala. Vih to vse, ne, je pač veliko. Kaj pa vem, pač res rada to delam, mogoče zaradi tega, pač nisem zares vmes z dvema otročkama naredila neke pauze, ker pač res uživam v tem in je to zame izhod. Tako da, pač tako... To je v bistvu, torej dansko težene to, da res uživaš v tem. Ja, rada to delam, res rada. To da ponače čez vikend, ne? Ja. Ker čez teden ves čas, ali ustvarjam kuharco, ker pač vsako leto gre na do dve gresta ven, ustvarjam kuharco, ustvarjam za splet in potem čez vikend ne pečem in pa ima dragi reče, pa kaj zdaj še vedno, kaj zdaj? Ne, to pa ni za delo, to je za dušo. pa kupiš ti vedno pri vas doma, ali daj tudi mož prevzame? Ne, dogovor sem imela, ko sem prvič rodila, ja. Da ko pridem iz porodnišnice, da bo prvi teden on kuho. Okay. In to zgleda tako, da v bistvu 1,5 ura kuho makarone in potem se rekla, škaj, ti primi otroka, jaz bo meni uri skuhala za 2 dni. Tako da ne, pač je brez veze. To je pač moje področje. Okay. On je pa pač zelo pristno previjal otroke, tako večkrat kot jaz, tako naša smedi, pač malo je na svoje. Vsak svoje funkcije se si bo razdelila, tako je, tako je tudi pravilno, ne? Jaz sem te vprašala, kaj bomo danes delale in ja. Predlagala si, da naredimo nekaj iz tvoje čist nove knjige. A nam boš malo več prvo o njej povedala, ja. Kakje recepte vsebuje? Ta je v bistvu čist nova, vse knjige v bistvu nastajajo skozi moje obdobje in okay. Ta je nastala skozi moje zadnje 2 leti nazaj, je bila moja zaobljuba, da se spravim nazaj v formo po otrocih, da začnem telovati, da začnem skrbiti za malo bolj zdravo življenjski stil. To ne pomeni, da zdaj... Sem ekstremist in da jim sem zelena in moji otroci jaz sem zelena, ker se pač to se pač ne dogaja. Ampak da v bistvu pač probam tiste stvari, ki jih imam rada, naredim na malce bolj zdrav način, da pač vklopam neko telovadbo, pač vsak dan, ampak vsak teden. Tako da mi potem je nastala ta kuharca iz teh najbolj lušnih, simpatičnih receptov, ki jih pač doma tudi jemo in jih družina celotna je, tudi otroci in vse jim funkcionira. Super. Tako da za tebe sem pa izbrala zdrave mandljeve piškote, ki so tok hitri, da ne vem, kaj bo, imamo veliko za povedati, tako da hvala Bogu, ker skuhala bova sekundi. Okay. Zares, to so taki piškoti, ki zares rabijo samo 3 minute dela okay. In potem se spečejo in so ful zdravi in so ful preprosti in še brez glutena so za povrhu vsega, tako da bova začela. Predlagam, da kar začnemo. Torej, jaz dan skuham, ti dan počivaš. Sam že znam, da te ne bo potek zamikalo, pa boš kar hodil. Najbrž bom gledal, pa pa zdi, da je torej, jaz skuham po receptu, a boš mi ti povedala? Ja, boš mi ti govorila. Bova ga skupaj naredile. Torej, najprej rabva moko, pa dajva kar 150 gramov moke. Mandljeve moke, opa. Okay. Mandljeve moke, lahko tudi v bistvu, pač, če ne bi mogli, bi lahko tudi iz mandljev pač sam izmerili. Ja, sam pač se leš, ja, tako, to so iz oluščenih mandljev, teda ni tistih lupinic zraven. Tudi če so z lupinicami, je super, tukaj recimo recepto so z lupinicami in čisto super izpadlo, ni pa toliko zelo pomembno, no? Pač v bistvu ne okusi in pač mandlji. Ok, torej 150 gramov smo rekli. Tako, zdaj bomo dodale vinski kamen oziroma pecilni prašek, torej nekaj, da malce dvigne. Piškotak. Koliko tega dava? Dava eno čajno žličko oziroma nekak po občutku, nekje tam do čajne žličke. Ok, jaz to krstimo malo dava. To bo super. Super. Zdaj bova pa noter dale cimet. Okay. Ta bo dodal dodaten okus. Dobro. Pa vonj. Pa lahko bi dodali tudi recimo zdaj, ko bodo prazniki, dodali zraven še muškatni orešček, pa mogoče malo tega ingverja, pa malce bolj zapeljal na ta praznični. Čeprav so že tako, ne, je cimet in mandi, pa to ampak vseeno.
se lahko kadilo. Se malce poigrajo. To dam kak ščepec, ne? Ja, kar tole bo super, ja. Tako konkreten ščepec, da se čuti. Okay. Zdaj pa dava vaniljev strok. Ok, jaz sem kar mleto vaniljo 100%. To bo čist super. To bo čist super. Okay. Čist malo. Takole, super. Zdaj bo pa to malo premešali. Ok. Potem greva pa naprej na mokre sestavine. Aha, zdaj smo dodali vse 4 suhe sestavine. Ja, ampak bomo kar tukaj nadaljevali. Dava noter še 200 g mandljevega masla, ki ga lahko zlahka, če kupite malincine mlete mandlje, preizkušeno, zmiksate naprej v maslo. Aha, ja, pa lahko se kar tak nadi. Ja, smrl sem tukaj koga tukaj noter, da ga nam prelačala tukaj ga 300. Aj, sem vam tule. Se bova stehtal, se ozmerila. Tisti je kar fino, da so pač točne količine. Ok, da se malo zmešam. Oh, kako diši. Evo, 200 gramov. Vzeti mole lončko ga je 300 gramov, teda poga, se imamo tehnico. Sem spod nisem pogledala, koliko je bilo v spodi. Mislim, da je bilo 150, sem jaz gledala. Še čist malo. Čist malo še. Ne. S to žlico, kar je gor, je čist dovolj. Ok. To, zdaj bomo pa dodali 70 gramov agavinega sirupa. Ok. Agavin sirup, moram ga odpreti, sem čist logo prinesla. Evo, tole imam tudi v malinci. Zdaj pa ti povej, ko gledam to, kako kuhaš, pa koliko različnih receptov imaš, a je kakva stvar, ki jo pa sploh ne ješ? Ja, ne maram vam. Pa ste jih daj pripravljala? Ja, v bistvu sem, jaz v otroštvu sem imela določeno hrano, ki mi ni bila nikoli ljuba, recimo gobe, vampi, bolj manj gobe in vampi. In sem potem, ko sem pač zelo se začela s kulinariko ukvarjati, sem na tist, ne, pa daj, bom probala še enkrat, bom probala sama. Ampak vampi pač mi ne. Kaj pa gobe pa? Gobe pojem, ne bom rekla, da jih imam ful rada, imam zelo rada kuham z njimi, zelo mi dišijo, ki so mi super, ne bom rekla, da so mi tako na prvi listi po hrani, ampak jih pripravljam in so mi ok, jih sprejemam. Jih sprejemaš? Bolje kot vampi. Po mojem zaradi tega, ker ko sem bila mala, sem enkrat pač videla celo izkep. Ja, potek, ja, ok. Proces in... Od takrat, pol ne gre več. Mi da bova dala še manuka med, odlično. Odlično, to je še boljš kot navadni med, ker je dejansko še zelo zdrav. Zdaj pa imamo mandljev maslo, imamo notri, jajce bova še dodale in potem sva. 20 gramov imamo pa še tega, da ne? Tako. Zdaj lahko bi večjo količino dal medu, namesto agavinega sirupa, ampak med ima zelo močen okus. Zdaj, če želijo imeti piškotke, ki bojo imeli okus po medu, potem z veseljem. Ja. Če pa ne želijo imeti okusa po medu, ampak bolj po madlih in cimetu, potem pa je pač v redu agavin sirup, ki je bolj neutralen. Ok, dobro. Tako da, zdaj dava še eno jajce, samo notri ga dava in zmešava, da se vse skupaj poveže in potem je to to. In to je to. In oblikujeva. To je pa res dve, tri minutke. Ja, res. Pa še vsaj ni posodi, še umažeš ne stvari. Sej, zato res priročno, ni tizga, da moraš narediti sneg ali pa mešati posebej maslo in sladkor. To res so taki, za otroke tudi pripremeni, no to moja dva malčka sta jih sama delala. Ja, to je fajn. In potem še valjaš, ne, kar je perfektni del za otroke, ne. Sam, da se packa. Da se ga packa. Oja. Evo, to boš posnel, kako je zgleda ta masa zdaj. Taka poca sta pride. Evo. Super. Takle. Tako. Je to to? Ja, zdaj bova pa v bistvu pripravljala mandlje, da jih bova povaljala noter in bova žličkami dajala zmes, povaljala v mandlje in oblikovala. Torej, razirama žličke pa... Tako. Pa bova v dva krožnika strese, bom ti še spomagala. Ok, napišemo sem, da tule nekaj stresnika. Ok. Smetka gor. Dobro. Kjera je pa tvoja najljubša sladica? Moja najljubša sladica? Ne vem. Vedno me sprašujo, kaj je moja najljubša jed, kaj je moja najljubša sladica. Imam obdobje, ko mi je nekaj ful dober in imam obdobje, ko mi je pol nekaj drugega ful dober. In pač pri meni res to, vsak dan nekaj drugega kuham, dejansko, da, kaj pa vem, težko bi rekla. Zares. Imam kakšne, ko so mi ljube, zdaj bi pa čajne žličke bi bile boljše, bolj bolj primerne. Dobro. Kar vsaki po dve bo v mojem, zato da bova radi pobirala dol. Odlično, oporoženi. Dobro, torej. Zdaj pa poveš, zdaj tako, malce bojo zrasel, recimo skoraj za polovico bojo večji, ko se bodo spekali, torej morate sami prekalkulirati, kako velike želijo. Torej nekaj takega. Ja, jaz jih dam, mislim, jaz sem delala velikost čajne žličke, lahko so tudi večji, če mi je ljuba pač večja velikost. Evo. Fino se pacajo, to je čisto v redu. Nekako jih oblikujemo v neko takšno kroglico. Aha, kroglico. Ja, recimo. Dobro. Nekje. Blizu kroglice.
malce narazen, tako odlično. To, okay. Potem se pa itak se raztegnejo, malce popokajo, imajo tak luštan profil, rustičen. Pa v tudi ta novi knjigici imaš recepte pač za vse, mislim, od sladkih do slanih. Tako, okay. Razporjeni so zajtrki in večerje, potem so kosila, potem so sladice in prigrizke, potem so prav jedi za aktivne. Okay. In pa brezglutenske jedi so. Kaj, za aktivne misliš, da je večja osebnost beljakovin? Tako, tako, okay. Tako. Pa te ideje za te recepte, to dobiva sama? Ali, odkud? Večinoma je tako. Moja knjiga, večinoma se odločam nekak, da bom pripravila knjigo z neko tematiko. Pač to okay. Sem vedela, mislim, nisem vedela, ker nisem vedela, da bom toliko cajta pridna. Potem, ker sem videla, da sem dolg časa že bila pridna, sem rekla, ok, mogoče bi bilo zanimivo na to temo naresti knjigico, pa tudi bralci me ponavad vodijo, no, kaj jih zanima. Okay. Pač katero področje bi jim bilo zanimivo in so zelo popraševali po receptih, po teh zdravih receptih, okay. Oziroma kaj si zdaj pripravljam, ko sem pač malce spremenila življenjski stil, okay. Ne toliko, pač izrazito, ampak malce. Ja, ja. In sem videla, da je pač neko zanimanje za tako knjigico in potem sem v bistvu sproti, ko sem pač pripravljala recepte, ta najbolj lušne pisala za knjigo. Pač to je pač, ko na tak način delam. In potem, ko vidim, kakšne imam recepte, recimo v prejšnji kuharce, nisem imela toliko zelo, da bi jih lahko tako razporedila in so šle na sladke in slane. Okay. Tako da tukaj sem pa videla, da v bistvu je dovoljšna količina, da jih lahko lepo razporedim in so približno enakovredne pač kategorije in so pač šla v take kategorije. No, tako da. A pa tudi je smiselna, ne? Ker v bistvu, ko zdravo ješ, moraš vedno pač imeti nek zajtrk, potem je kosilo, moraš imeti za tiste sladke dneve, sladke variante, ki so bolj zdrave in tukaj je res en par res takih lušnih stvari. En kolač je ful, res je dober, no? Makov kolač, ki se v bistvu notri se namesto večje količine moke se daje polenta. Aha, okay. Pa jabolka in mak je res tak dober. Bom sprobala. Kaj pa te slike v tej knjigi? Pa vse tvoje slike nasploh, kdo ti to ustvarja? Moj dragi, on je bil prej multimedic okay. In zdaj pač dela za mene. Oziroma dela vas skupaj. Okay. Pač Anina kuhinja je nekak, bi lahko rekla, da je družinsko podjetje. In on je v bistvu tisti, ki oblikuje knjigo, ki fotografira, ki pač snema in vse vsebine pripravlja in tako da je on, v bistvu, on je fotografno že tako, no, tako da. Ok, cool. Tako da, ja, to je tako ljušten tim. Veš kaj, pa se ne, sedaj skregata, takle, ko skupaj delata? Pa sva se mogla navaditi delati okay. Skupaj, oziroma, zdaj že toliko časa delava skupaj, sva se mogla navaditi tega, no, se mi zdi, da moraš, pač tako je, ne, ko delaš s partnerjem in si pač ga bolj vajen, hitrej kakšno stvar poveš, ker drugače se pač malo zadržiš, tako, a ne? In v bistvu se pač moraš navaditi, recimo jaz pri njemu, kadar pač nekakšna stvar želim, da jo popravi, sem dobila nek občutek, na kakšen način moram z njim pač delovati, da pač zadeva funkcionira in pač vedno na koncu dodam, kakšen srček reče, me lahko lepo prosim, pač imava nek spoštljiv odnos, drug, okay, da brusga in zadeva funkcionira. No, vse to je glavno. Rekla si, da že dolgo delate skupaj, koliko časa je to? Mislim, da si ti sploh začela? V bistvu tako ne, jaz sem začela s blogom okay. 11 let nazaj. To je zelo mlada v bistvu. Ja, v bistvu mi je on za rojstni dan ustvaril blog, ker on je pač vedno bil bolj spreten za te stvari. Torej ste že dolgo skupaj, tudi to iz tega skrivamo. Ja, letos bova 12 let, če se mesec pa pol. Uh-huh. Tako da sva že res, imava že neko številko, neko kilometrino za samo. No? Tako da v bistvu on mi je ustvaril blog za rojstni dan in na začetku je bilo to čist, pač tako za dušo, za izhodno od faksa in vsega. Uh-huh. Potem je zrastila malce več, no, in v bistvu jih ta teden, ko bom 30, na mojo 30-ko, je 5 let, odkar sva ustvarila Anino kuhinjo in to najno podjetje. Torej, v 5 letih si ti pripravila 12 knjig? Ne, v 5 letih sem pripravila jih 11, ker Ana Koha je pač bila produkcijska od dodaje. Produkcijska, ja pa je. Tako da 11. Ničke je velike razlike, ne? Ja, no, recimo. Je 2 knjigi na leto. Ja, večinoma. Letos je bila ena in ne, letos je bila ena. Okay. Drugač pa ja. Pa dve. Ja, pa naprimer, kukrat na dan ti kuhaš? Ali kuhaš vse obroke? Ali... Ja, jaz tudi če ne pokrijem z recepti za knjigo in za splet okay. našega kosila in večerja, pač kuham še dodatno. No. Okay. Tako da pač kuham zelo veliko. In kadar delam, recimo, ker pri kuharci je tako, imam svoj proces, da najprej leto, dve nabiram ideje in potem izluščim najboljše in potem jih dodelam. Pač nek proces je in potem, ko sem zadovoljna z izborom, potem kuham za sliko.
Okay. In takrat, ko kuham za sliko, večinoma delam po 7-8 receptov na dan. Aha, kar pomeni, okay, da takrat kuham, to je moj delovnik. Aha, torej cel dan v bistvu. Tako, in takrat imam takrat najavljene moje dva brata in moje starše in prihajajo po pakete s hrano. Aha, okay. Ker se to, ja, kdo se to poje? Ker drugače ne gre, ne. Tako da ja, je, mislim, velik kuham, res velik kuham, no, ampak rada kuham, to je. Še vedno, moj dragi prav, da, a si imaš daj občutek, da se boš naveličala, pa da ti bo zmanjkali, da je zaenkrat, sem na isti ravni navdušenja, kot sem bila 10-11 let nazaj. Tako da čakam še, da pride to obdobje, zaenkrat gremo. Mogoče ga nikoli ne bo, se to bi bilo super. Ja, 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 je pa res, da je res, mislim, da sem si to toliko želela in da res pač to rada delam in je res, v bistvu, ta moja služba zrasla čisto iz ene res ljubezni in ga hobija, no. In mogoče zaradi tega nisem še tega naveličala, no. Pa še kaj eno vprašanje še imam za tebe. A se je kaj s prihodom otrok spremenila tvoja kuhna? A kaj drugače? Čisto se je spremenila. Aha, okay. V bistvu, cela linija mojih priročnikov je nastala z njima, okay, sproti z njima, ker sem v bistvu ta obdobja, ki sem jih dejala, skozi pretapljala v kuharce. Ker v bistvu kuharce so bile 10-11 let nazaj moja želja, ni bila nikoli oddaja, ne? Uh-huh. Za oddajo sem rekla, jasno, zato sem jo obljubila kuharca. Zares. Pa bi še oddaj se vrnila na televizijo? Moja želja je, da imam spet svojo oddajo, no? Ampak uh-huh, zdaj ni bil pravi čas za to, ker pač sta bila otročka toliko majhna in to so pač dolgi snemalni dnevi. In pač res želim, jaz nisem perfekcionist, ampak če želim nekaj delati, delam 150% no? In pač moram poznati svoje zmožnosti, no? Tako. Tako da imam zelo željo, ko bo pravi čas, pravi trenutek, sem prepričana, da bo spet kakšna dobra tako priložnost, ampak zaenkrat vse stvari fino funkcionirajo, to, kar se tako pač so. Ja, okay. Tako. Cool. Jaz predlagam, da mi samo zdaj to pečt. Tako. Dava na 180 stopinj za 8 do 10 minut. Okay. Pomembno, kako pečenje je zgornje spodnje. Zgoraj spodaj, to zgoraj je to. Ok, dobro, potem si pa vidimo 40 minut. Jo, biškotki so pečeni, gremo ven z njimi. Več roka. Počasi zapira. Evo. Kaj taki mali kruhe, ki tak razpokani izgledajo. Ja, kaj ne razpokančki. Ja. Evo, piškotki so pečeni, koliko sem imeli 9 minut, mislim, da smo jih ja, imeli. Ja, mislim, lahko bi jih imeli minutko manj, ali mislim, pač čisto odvisno. No. Mogoče lahko si naredijo, ne vem, en del na 8 minut, en del na 10 minut, pa vidijo, kjera tekstura jim bolj paše. Kjera jim bolj paše, mi da sem imeli 9 minut, pa tudi mogoče malo odvisno, pa či ja, se. Ja, ja, tvoja definitivno na tej strani malce bolj peče, vidim. Ja, vidim, da se tam so bolj, ko pa tukaj, veš, vzadi so bolj zapečeni, ta pečica, tak. Veš, kaj sem se še prej pozabila vprašati, kjera od tvojih 12 knjig je tvoja najljubša? Mislim, zanimivo vprašanje, ampak jaz mislim, da je tista, ta zadnja je vedno moja najljubša, ker pokriva moje zadnje obdobje, ne? In vedno to rečem in vedno res pristno tako je, no. Tako da ta je zdaj trenutno moja najljubša, ker pač v tem obdobju sem in pač... Ja. Kje pa dobimo zdaj te tvoje knjige vse? Vse moje knjigice so po vseh knjigarnah, okay, pa tudi na moji spletni trgovini na aninakuhinja.si. Tako da... Tisti, ki hočete ustvarjati, pojte gor, pogledajte, pa se ne bavite tiste, ki vam najbolj všeč. Kaj so še pa druge? Zdaj, ok, to je zdrava. Velikih je. Velikih je. Imam prav priročnike, ki so pokriva nosečnice in doječe mamice, okay, potem super nosečnički diabetes, skozi katera sem šla tudi sama, potem okay je uvajanje goste prehrane, okay, potem je nadaljevalno, v bistvu pač tisti prehod iz uvajanja v družinsko življenje, okay, to so priročniki. Potem sta pa dve splošni, ki sta že res prodane. Okay. Od splošnih je malo izvodov še za nenapovedane goste. To so te hitre ideje za na mizo, kadar okay, nimaš časa. Cool. Sladke in slane. Potem je zadnja, letošnja, mislim... Zaželanska. Lanska, ampak tudi ta tudi ne bo več dolgo, no? Okay. Tudi ta že počasi bo pošla, tista je splošna. Aha. In je v bistvu po navdihu, pač tiste najbolj stvari, ki so me zelo navdihali, sem jih vključila noter na svoj način. Okay. Nekako prilagodila. In pa ta zdaj čista nova, čista frišna. Supersko. Evo, recepte, vete, kje najdete kuharske knjige, vete, kje najdete sestavine za zdravo kuharco, pa na malinci, ne? Teda, to, a misliš, da to poskusam i dve? Mislim, da bo še prevroče. Ne, malo so še mehki, malo še rabe, da se očvrstijo. Okay. Čist malo, da se ohladijo, potem bojo pa lihta pravi za hrstanje. Bomo pa pol probali, da mlaka vse pojedeš, ko ne bo kamere.
Ana, ful hvala, ker si bila no, z mano, me navdušila za nekimi kratkimi, hitri, enostavnimi recepti. Pa še te, moram še kar nekaj sprobati, veš, vmes me navdušila med peko, pa vse še moram sprobati, da že komu čakam, da se tega lotim. Bilo mi je čisto veselje, tako da hvala ti. Hvala. Res. Čau, čau. Čau.